Ne vem, to gre se mi zdi že od nekaj skupaj, ne? Malo drugačen način življenja mogoče, čeprav moram reči zadnje čase, te tu ni več tako underground, ampak je to nek čist pop rato, ne? Gač pa se pravim od nekdaj nekak tak način življenja, malo drugačen. Tako, ja, dajal sem si jih najprej, to je bilo že kar tam enkrat sred 90-ih, ne. Drugač pa risal sem že tudi kot otrok in tako naprej in pol enkrat sem rekel, dajmo probat to, ne. Imam ene tri tetuje, se pravim, ene še iz 90-ih, potem ta druzga mi je naredil Alan, ki sva skupaj delala včasih v enem studiju. Ta zadan, ki je pa zdaj še v nastaju, ne nekak na polovici, mi pa dela Tina, kjer pač s njo skupaj delava v redke. Kukar na kjerem delu telesa, ne? Ni zdaj to taka bolečina, da ne bilo za zdržati, ne? Ne bom pa rekel, da ne boli. To ne, so kakšni zelo vriskali, ne, da bi pa to, kdo tako prav vmes se premislil, pa laufo ven, to se pa ne zgodi, ne. Kaj enkrat začneš, nekako vsak hoče, miš do konca naredi, ne. Ma to je zelo različno, ne, od osebe do osebe. Nekateri pač prinesejo v sabo že točno izdelan izdelek. Drugi nam naročijo, da jim mi narišemo tukaj, ne. Tretji imajo sem neko idejo, pa pol dodelaš. To je tako, zgodba je čisto vsazga drugačna. Ne? Pa, včasih je bilo več tega, se mi zdi tako prav katalog in tako. Zdaj, odkar je pač internet in te zadeve, ljudje doma prebrskavajo milijone teh slik, pa še izbere praktično najomejeno, ne? Tako da že doma pridejo do nekih idej ponovati in potem se to naredi. To je tako večno vprašanje, pa nikoli ne vem, kaj ne odgovorim, ker se že toliko let vsak dan s tem ukvarjam, da mi praktično nič več ni nekako bizarno. Tako da, ne vem, naredimo praktično, da to je posod, ne. To je najbolj pomembno, mislim, problem je velik raznih ljudi, ki to delajo doma, ki nimajo sterilizatorjev, nimajo ustrezne opreme in tam je tudi tveganje veliko večje. Ne? Mi, ki imamo nekako radne studije, imamo tudi non-stop kontrole od zdravstvene inšpekcije in to ne more biti res vse tip-top. In tudi prav je tako, ne? Ker to pač je le ni neke hecanje, ne? Ampak je pač poseg v telo, lahko prije do marši kakšnih okužb in ne vem, vse sorte, kdo lahko narobe, tako da če se zadevi prsto pravilno in pač tako kot je treba, sterilno in vse, nima kaj biti, ne, ampak mora biti pa res vse tip-top, ne. Nažalost, zmeri več, ne, zato ker dostop do opreme je pač vedno lažji, klikneš na internet, daš 200 evrov za neki osnovni kit in ogromno ljudi se to tako na polovico, na pol nekak lota, nekšni prijatelji jim zaupajo, predvsem naredijo veliko cenejš doskrat, ne, ljudje hoče malo prošparati, potem jim pa žal. In potem hodijo k nam in podobne studije to rešvat, kar se pač reše da, ne, in to je narobe, ne. Mislim, vsak tetu se nekak s tabo tudi stara, ne, noben tetu ne more ostati isti dva dni potem, ko je narejen in čez 20 leta, ne. Je pa res, da so materiali zadnje čase veliko bolj kvalitetni, kot so bili včasih in zato tetu je veliko bolj obstojni. Veliko je pa tudi odvisno od tega, kako ti skrbiš za tetu, ne, če si ga daš, pa takoj greš v morje plavati in se sončati in se narobe in nač mazati in te zadeve, bo tetu pač, ne bo to klep, kakor če bi se malo bolj ukvarjal z njima, ne. Ampak svi pravim, ma tudi veliko je odvisno od tega, kako je narejen, če je profesionalno, neprofesionalno in tako naprej. Ne. Ampak če je tatu narejen tako, kot mora biti, z dobrimi materiali, barvami, potem je to kar zelo obstojno. Mislim, jaz vsaj na sebi gledam na to bolj kot nek estetska stvar, ki mi všeč, ne kot neka sporočilna zadeva. Nazadnje je bil pri meni, včeraj ali predvčerajšem Aleš Oranjek recimo, potem pa vse živo, Omar Naber, ne vem, Mojce v Benzem bo tatuiral, Šankrok, Tabu, ne vem, vse živo, res.